Zanima me, kako se da s pomočjo AIQ pomagati pri bolečih menstruacijah. Konkretneje, katere vaje za sproščanje trebuha priporočate in kaj bi bilo treba spremeniti mentalno ali čustveno, da do bolečih menstruacij ne prihaja več. Verjamem, da ima ogromno žensk to težavo. Sama sem jo delno odpravila s pomočjo AIQ vaj iz vaše knjige, vendar so pa včasih menstruacije še vedno boleče, spet drugič pa čisto nič. Ni mi še uspelo ugotoviti, kje tiči vzrok, da je enkrat tako in drugič drugače. To je zelo pogosto stanje pri vedno več ženskah. Rad bi sem še popravil, da v knjigi nimate AIQ vaj, ampak so noter vaje AIQ klinične somatike. To ni isto, samo v živo, ker so za knjigo prekompleksne in zraven vaj mora biti tudi še dovolj razlage in pomoči vodenja strani učitelja, da oseba AIQ vaje lahko primerno razume, ker glavna razlika med AIQ vajam pa vajam AIQ klinične somatike je, da vaje AIQ klinične somatike imajo glavni namen, da zmanjšajo kronično zakrčenost in s tem povečajo sposobnost, da se sprostimo. Vaje AIQ metode pa so namenjene tem, da se bolje čutimo, bolje razumemo in lažje ugotovimo, kaj ni v redu, kje nas podzavestni vzorci vodijo v napačna vedenja, ki se jih ne zavedamo in zaradi teh napačnih ali pa neučinkovitih, škodljivih vedenj potem se soočamo in spopadamo s kroničnim bolečinam. Tako da ne bo kakega nesporazuma ali pa nejasnosti. Pri bolečih menstruacijah AIQ pomaga na način, da dovolj jasno razloži ženski, kakšne so posledice, če ima v trebušni votlini previsok pritisk. Problem previsokega pritiska v trebušni votlini, sploh ženske, je, da ženska trebušna votlina nima konstrukcije, nima strukture, ki bi bila primerna za dolgotrajno funkcijo zadrževanja visokega pritiska. Niti na sprednji strani, ker je trebušna mišica pri ženski drugačno narejena in se zaradi visokega notranjega pritiska pride tudi do močne spremembe strukture trebušne mišice, ki jo potem običajno imenujejo diastaza. To je prvi problem. Drug problem je medenično dno, ki je pri ženski ima drugačen koncept in je narejeno tudi zato, da lahko se pri porodu dovolj sprosti, da gre skozi njega otrok, novorojenček, kar pomeni, da je sposobnost medeničnega dna pri ženski, da zadrži visok pritisk v trebušni votlini, da ji ne pobegne ven v obliki inkontinence ali pa menstruacij in težav z rodili manjša kot pri moškem. Potem razlika je, da ima ženska rodne organe znotraj telesa, znotraj trebušne votline, kjer so seveda te organi, tako maternica kot jajčniki in jajcevodi, izpostavljeni tlaku, se pravi pritisku, ki ga ima v trebušni votlini. Hkrati so pa vsi te organi nimajo nobene strukture, nekega skeleta, nekih kosti, nekih trdih struktur, kot recimo prsen koš ali pa lobanja, ki bi zaščitili to mehko notranjost, to votlo notranjost, kot jajčnikov, kot jajčevodov, kot maternice, pred negativnim vplivom močnega pritiska okoliškega tkiva ali pa telesa v struktur v trebušni votlini, ki potem poriva vse skupaj, stiska rodila in jih deformira, ter s tem seveda spreminja njihovo strukturo in posledično seveda spreminja tudi njihovo funkcijo. In zdaj, če ima ženska povišan pritisk v trebušni votlini in mora imeti povišan pritisk v trebušni votlini zaradi zahtev okolja ali svojih zahtev, ki jo postavljajo pred to, da more
da se vede, da živi na določen način, ki je pretirano stresen, potem seveda mora povišati napetost v medeničnem dnu, zaradi tega, da zapre spoden izhod iz trebušne votline, ker edini na tak način ima lahko povišan pritisk v trebušni votlini. In potem je ta zakrčenost mišic v medeničnem dnu postane vedno bolj kronična. Zaradi kronične zakrčenosti mišic v medeničnem dnu je sposobnost ženske, da sprosti te mišice, temu primerno slabša, ker če izboljša sposobnost sproščanja medeničnega dna, pa s tem zgubi sposobnost ohranjati dovolj visok pritisk v trebušni votlini in s tem pomeni, da mora bistveno spremeniti način življenja. Kar se pa ženskam potem zgodi v kasnejših letih, ko se utrudijo od te kronične povišanosti krvnega tlaka in potem imajo lahko operacije in ostale težave ali pa ostale dogodke, ki jim pomagajo to prenašati dlje časa, ampak zaradi tega vedno bolj izgubljajo pravilno strukturo, ki je značilna za ženske. In če ima ženska preveč kronično napete mišice v medeničnem dnu in s tem povezano seveda tudi povezane kronične zakrčenosti, povišane zakrčenosti mišic v stegnih in še posebej v notranjih stegenskih mišicah, potem je sproščanje medeničnega dna pri menstruaciji, kjer je potrebno sprostiti material, recimo tekočine iz rodil v obliki menstruacije ven iz ženskega telesa, je to sproščanje medeničnega dna seveda omejeno ali pa lahko popolnoma odsotno, in ker to onemogoča spraznjenje in regeneracijo, čiščenje rodil, potem ne preostane sistemu druga, kot da povečuje napetost, kot da povečuje pritisk v trebušni votlini, kar ženska običajno zazna kot bolečino v ledvenem delu hrbta, ker se te mišice so glavne mišice, ki se dvigajo napetost, zato da se dviga pritisk v trebušni votlini in da se s tem iztisne material tekočine ven iz ženske in seveda to potem povzroča še dodatno rast pritiska v trebušni votlini in s tem vodi v neučinkovito menstruacijo. In ker je menstruacija neučinkovita, se del energije, ki je potrebna za menstruacijo, kot tako spremeni v bolečino. Predvsem zaradi tega, ker telo poskuša na ta način dopovedati, opozoriti in dokazati, če temu rečemo tako, da nekaj ni v redu in da je potrebno spremeniti dogajanje kot tako in odnose. Predvsem boleče menstruacije pomenijo, da je žensko vedenje pri taki ženski ni primarno, ampak je sekundarno, da živi prehitro in pod prevelikim stresom, preveliko obremenitvijo in zaradi tega ji gori opozorilna lučka v obliki boleče menstruacije in jo opominja vsakih mesec dni, da mora ta odnos spremeniti, če želi funkcionirati bolj normalno. In zdaj, tukaj vaje za sproščanje trebuha, ki ste jih verjetno iz knjige izvajali, seveda pomagajo in delno zmanjšajo kronično napetost v trupu, zaradi tega, ker imajo funkcijo zmanjševanja napetosti oziroma sproščanja mišic in bolj, ko sprostite mišice, manjša je napetost v trebušni votlini, samo to je prehodno. Potem seveda, ker se ne spremenijo odnosi, ker se ne spremeni odnos ženske do pritiskov, do bremen, do stresa, do časa, do zahtev, ki jih ima okolje do nje ali pa ona do sebe. Seveda je to začasna rešitev, ki pomaga, ne odpravi pa problema generalno ali pa za dlje časa ali pa trajno, ker zato je treba pa v bistvu potem iti v AIQ metodo in postopoma spremeniti
funkcijo, povečati funkcijo ženskega vpliva, ženskega vedenja, pa zmanjšati moško in s tem v bistvu zmanjšati povprečen tlak v trebušni votlini in zmanjšanje tlaka v trebušni votlini pa seveda potem vodi v normalizacijo delovanja vseh ženskih funkcij, tudi s tem menstruacije.